En lep nepremičninski pozdrav, danes smo že v koraku številka 9, na kaj je potrebno paziti pri nakupu vašega novega doma. Številka 9 je vpis v zemljiško knjigo. Torej, ko smo izpolnili pogodbene obveznosti, svetujem, da se vpišete v zemljiško knjigo. Zemljiška knjiga deluje po načelu zaupanja in tudi pravi, da škodljive posledice ne vpisa nosite sami. Tako da dajte se zavarovati, sama prodajna pogodba overjena vam doma čisto nič ne koristi, seveda, če se niste vpisali zemljiško knjigo. Potrebno je vložiti predlog za vpis lastninske pravice, na podlagi katerega izda sklep sodišče. Teda zavarujte svoje pravice in se vpišite v zemljiško knjigo. Čau!